Franc Vidmar je že kot mlad fant pomagal očetu pri sestavljanju kope. Skopil si plac, potem gdje si je krok zemlje napravil, gdje je bilo velike kope, je mu tudi do 80, tudi 10 ton ga je izdal na mesec. To je bilo že kar vinogaraško delo. Kopo je treba zložiti pravilno ter med kuhanjem paziti, da ne zagori. Tle je fino vroče noter v kopi. Je okoli 240 do 280 stopinj. Zdaj jo bodo kuhali približno 14 dni, oglje pa porabili. Imamo tle vzredli puckovače, ko ga največ rabi. Nekega pa odamo tudi ljudem, imajo radi, ko pečejo razne stvari. Prireditve v sklopu Trških dni se sicer v Žužemberku vrstijo od 5. do 15. julija. Osrednje dogajanje pa bo ta konec tedna. Od seveda Združenje šoferjev in avtomehanikov, ki praznujejo 70-letnico, do seveda kolesarskega maratona, do otvoritve ročnih del, ki pripravljajo ženske upokojenke in ne nazadnje seveda tudi srednjeveški dan v nedeljo. Ta petek pa bodo namenu predali še pomembno pridobitev za vse občane, širokopasovno omrežje.